Ustvarila sem platneno tablo, ki je primerna za pisarne, mladinske sobe ali pa tudi za v kuhnjo. Zdaj vam pokažem postopek izdelave. Lesene letve debeline 3x3 cm sem odrezala 2x na dolžino 60 cm in pa 2x na 100 cm, zato ker sem si želela ustvariti malo bolj večje platneno tablo. Letve sem obrusla z brusnim papirjem granulacije 120 in pole sestavila okvir na ravni podlahi. Da bo okvir res trdno držal, sem se odločila, da uporabim vijake dolžine 6 cm, zato ker mora vijak segati dovolj globoko v drugo leto. Pri teh večjih konfekcijah Parkside vijakov mi je res všeč, zato ker imajo vsi zraven še nastavek za vijačenje, kar ni fajn. Da se letve ne bi razpočile ob vijačenji, sem predhodno povrtala luknje s svedrem primernim za les in tu pa privijačila dva elementa skup. In tako je nastal ta okvir, katerega bomo zdaj oblekli v platno in sicer... Ne, čakaj, to ni prav, to je končno, pojmo nazaj. Na čisto podlago sem si položila belo platno in nanj moj leseni okvir. Pole, pole sem pa pograbila za mojo novo najljubšo prijateljico in tu je sponkarca. Platno sem sproti nategovala, da dobiš na koncu čim lepšo nategeno površino, kakor se za platneno tablo tudi spodobi. Na vogalih okvirja sem odrezala odvečno blago, tako da ne bi bili vogalniki preveč debelčkani. Platno je končano in ga lahko umestimo v pisarno na mesto magnetne table ali pa v kuhnjo in naj obešamo spomine, brez da bi z lepilnim trakom uničavali stene. No, jaz ga bom dala v mojo dnevno sobo. Dobila sem Parkside-ov kovček z osnovnimi orodji. Tega imam zmeren doma v omari, zato ga zmeren kaj rabim in mi je res priročen. Jaz bom mojo platneno tablo uporabila za risbe moje hčerke, pa za obešanje kakšnih lepih misli in spominov. Taka platnena tabla nam ne poškoduje naših sten, če lepimo risbe ali pa naprimer tudi spiske z lepilnim trakom in je primerna tudi za vse tiste, ki nimajo doma magnetkov na hladilniku. Tako lahko žeblički preprosto pripnete vse, kar vam srce narekuje, da naj ostane izpostavljeno.